Na nek način ja. Smo pa veš trenerji dnevno posiljeni v situacije, tudi v klubih, ne, ko se igralci poškodujejo, ta boljši, ko jih ni, tako da to ni nič novega, tako imaš pripravljen rezervni scenarijo. Zdaj ta ne bo potreben in Zdavc bo Dragiča postavil za vodjo ekipe. Vemo vsi, da je košarka še zmeren kolektivni šport, ampak s tem pristopom, s to pozitivno energijo in s tem karakterjem in smo lahko veseli, da ga imamo, gradimo reprezentanco naprej. Sicer ima še težave z gležnjem, a profesionalni športniki enostavno morajo živeti s tem. Goran je zaljubljen v košarko in to je njegov način življenja, je profesionalc in ne nazadnje kar nekaj počitka ima po sezoni, v bistvu kar se tiče reprezentance, nam je šlo kar na roko to, da se Phoenix ni uvrstil v playoff. Pričakovanja bodo zdaj višja, ob idealnem razpletu bi se z Američani srečali šele v polfinalu. Mi gremo, jaz pravim zmerom, gremo do konca. Cilji morajo biti visoki, ne glede na to, proti komu igraš. 99% je seznam reprezentance že sestavljen, razkrili ga bodo v ponedeljek, že jutri pa bo o svetovnem prvenstvu spregovoril Dragič.